Na ustavno sodišče smo vložili pobudo za presojo ustavnosti in zakonitosti pravilnika o sprejemu letnih lovsko-rivalskih načrtov. Gre za pravilnik, ki ga je sprejel ministr za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in je bil objavljen v uradnem listu v mesecu, mislim, da maju oziroma juniju. Ta pravilnik je po našem mnenju protiustavni oziroma nezakonit, zato tudi predlagamo to presojo. Gre za to, da bi pravilnik moral biti objavljen v uradnem listu kot celota. V uradnem listu bi objavljen samo del pravilnika, in sicer samo tisti del, ki govori o sprejemu lovsko-rivalskih načrtov. Sami načrti, vsebina teh načrtov pa ni bila objavljena. Moralo bi biti po našem objavljeno vse. Potem ta pravilnik tudi ne vsebuje vseh elementov, seveda mislim tudi na te lovske načrte, ki bi morali biti v teh pravilnikih glede na druge predpise z področja lova in divjadi. Potem v bistvu pravilnik krši zakon o zaščiti živali, saj za mnoge vrste živali, ki jih so lovne vrste, pravilnik ne dokazuje, da bi bilo potrebno loviti oziroma usmrtiti zaradi tega, ker bi se s tem ali ohranjalo naravno ravnovesje ali zaradi tega, ker bi bile te živali nevarne za okolico in ne bi bilo mogoče te nevarnosti odpraviti drugače. Potem za mnoge vrste živali pravilnik sploh ne določa števila živali, ki se smejo usmrtiti v letu 2008, kar je v nasprotju z zakonom ohranjanja narave, ki govori o tem, da je ni dovoljeno zmanjševati števila živali posamezne vrste, da bi lahko bila vrsta ogrožena. Recimo, če pogledamo, kaj piše glede polhov v teh lovskih načrtih za 2008, nikjer ni razvidno oziroma nikjer ne piše, da se lahko lovi toliko in toliko polhov, ampak je dovoljeno, da lahko v bistvu bi v Sloveniji teoretično pobili vse polhe in vrsta polhov izgine. To so te bistvene zadeve glede tega pravilnika o letnih lovskih načrtih za 2008.